めっちゃいいけどね。うわっ。Velikonočni zajček je tudi letos na vhodu, le da tokrat jajc ne podarja, temveč jih išče. Pa si poglejmo. Ne glede na to, kaj si mislimo o njem, kakšna čustva gojimo do njega, velikonočni zajček je nesporno ikona, ki že vrsto let pomembno vpliva na globalno politiko. Pomlad je kle, a ne? Ptiči se žgejo, pa velikonočen zajec se je tudi zbudil. Tlele treniram za olimpijado, ne? Pa pa vidim zajce, ki mi tlele skačejo okol. Enega izmed njegovih srečnih obrazov predstavlja prva svetovna vojna, ko je nosil jajca na fronto. Kot veste, sem doktor zajcofilije, doma imam tudi nekaj poljskih zajcov, nekaj kuncev, pa tri hefnorjeve zajčice. Njegova naloga, za kva se on zbudi, to samo, da bo delal okoli njegove pirhe, njegova jajca, širil vesele. Čokoladna, kurja, lesena ali prepeličja. Ampak le ena so tiste, ki ga zares delajo zajca. Na veliko noč se je zgodila ena zelo, zelo, zelo velika tragedija. Ne vem, kam je šel moj beli zajček. Vse skupaj na jajca tole, no. Na mestu, v njegovi kletki, kjer bi on mogel biti, se je znajdel listek in na tem listku je pisal, kje so moje jajce. Zbudim se, pogledam na uro. 15 do velike noči. Pogledam dol, brez jajc. Mnogi prebivalci so kljub zajčkovi agresiji in teroriziranju na njegovi strani, saj menijo, da se mu je zgodila krivica. Jajca za zajca, zloraba nas ne rajca. Najprej so zajcu vzeli jajca, zdaj hoče pa še nam. Vrabe! Velika noč je ena velika, kapitalistična krika. Jajca! Jajca za zajca! Vse skupaj zgleda zelo umazano, z nami pa... Čakajte. Aha, izražijo se nam ravno kar javili. Da je množica opazila zajca na strehi občine. Z nami pa je že Brane na terenu. Brane, prosim. Ja, Tim, hvala. Nahajam se v epicentru dogajanja, kjer je zajec, kot vidimo, na strehi, še vedno brez jajc. Pod njim pa več glava množica, ki so nad dogajanjem več kot ogorčeni. In, aha, ja, in pravkar je začela nad situacijo urgirati tudi policija. Gospod zajec, prosim, da se ne budemo odstranjiti strehe. Vaj, oskočil pizda! A baš šajte, jih nimaš! Brane nas poroča, da je prišlo do izgreda, prišlo je do prerivanja. Zajec je padel, zajec je na tleh, kakšna smola za Slovenijo! Joj, grozno! Jezus, je z nami v studiju!